Spoštovane gospe in gospodje, lep dober dan vam zaželim danes nekoliko drugače iz kavča v domači dnevni sobi. Čeprav vas ne vidim, vas čutim in danes bomo govorili o martinovanju malo drugače. Seveda bo zato tekla beseda o vinu, o pijači, ki nas spremlja na vseh poteh življenja, lahko bi rekli od zibelke do groba. O pijači, ki nas združuje, povezuje in seveda 11. novembra, to je jutri, goduje sveti Martin. To je v Sloveniji star ljudski praznik, ki naznanja konec dela na poljih, vrtovih, sadovnjakih, vinogradih ter seveda krst mladega vina Martinovo. Praznik je tradicionalno povezan z uživanjem vina, saj se okoli tega datuma mošt spremenil v vino. Tako bomo danes malo spregovorili o vinu, torej. Kaj pa je vino? Strokovno je vino kmetijsko-prehrambeni pridelek, pridobljen s popolnim ali delnim alkoholnim vrenjem drozge ali mošta, pridelanega iz grozdja žlahtne vinske trte Vitis vinifere. Dobro vino je pridelek skupnega, skrbnega, umnega dela vinogradnika in vinarja. Vino se rodi v vinogradu, neguje in dozori pa v kleti. Dobro vino je po kakovosti lahko namizno, kakovostno ali vrhunsko. Najprej zavisi od ponudbe narave in šele nato od zastavljenega cilja pridelovalca vinogradnika. Ne glede na razvrstitev vina, po kakovosti mora vino ustrezati lepemu videzu, imeti primeren vonj, okus in harmoničnost. In pri nas imamo to srečo, da so naravne danosti v Sloveniji idealne za pridelavo vin najrazličnejših kakovosti, vrst, sort in stilov. Ja, vino je več kot napitek, kajti mnogi razmišljajo in govorijo o vinu kot o pijači, ki se prileže ob določeni priložnosti, torej ob jedi, ob kramljanju ali ob praznovanju. Nekateri pa menijo, da je vino nevarno, ker vsebuje alkohol. Za posameznike je vino celo tabu. Kemijska sestava vina je zelo pestra in bogata, odvisno od naravnih danosti, pridelave grozdja, sorte, tehnologije predelave ter nege vina in samega hranjenja vina. V vinu pa niso le alkoholi, kisline, sladkorji, temveč skoraj tisoč še drugih sestavin, ki bogatijo, bomo rekli, to res izjemno pijačo. Je pa v vinu največ vode, ampak s tem se nihče ne hvali. Tam nekje med 75 do 85 odstotkov. Alkohola je med 8,5 in 15 odstotki, skupnih kislin med 4,5 do 8. Poudariti moramo, da ima vino nizek pH, med 2,9 pa tja do 3,5. Sladkorju ima lahko nič ali tja do 50 ali več. V malih količinah pa seveda vino vsebuje minerale, aldehide, estre, dušikove snovi, fenolne snovi, od katerih je najpomembnejši resveratrol, ki je pomemben antioksidant. Vino vsebuje tudi aromatične snovi in ne nazadnje tudi vitamine. Velikokrat je vzrok prekomernega uživanja vina in njega posledice iskati prav v pomanjkanju tozadevne vinske kulture, samodiscipline, vzgoje tako v družini kot v šoli. V vinorodnih deželah je vino spremljevalec človeka, kot sem že povedala v uvodu, od rojstva do smrti. Zato bi moral biti vsak posameznik do podrobnosti poučen in seznanjen o dobrih, pa tudi škodljivih učinkih vina na človeški organizem in življenjsko okolje. Pa si malo poglejmo, kakšen je vpliv vina na naše zdravje. Vino je pijača, ki že od nekdaj velja kot spremljevalka človeka in njegovega zdravja. Že od svetopisemskih časov so mu pripisovali zdravilno moč. Hipokrat, Paster, Plutarh in drugi velikani človeštva cenijo vino kot sredstvo, ki utrjuje telo in dušo ter hkrati prebuja naša čustva.
Vino je bilo zmeraj torej pomemben pospeševalec človekovega napredka. Med veleumi človeštva je bilo le malo abstinentov. Trdijo celo, da vino prispeva k izostritvi duha. Zgodovina ugotavlja, da se je kultura hitreje razvijala tam, kjer je človek gojil vinsko trto in prideloval vino. Tudi danes zdravniki priporočajo kozarec ali dva na dan. Po dr. Petru Kapšu, zdravniku in piscu knjig o vinu in zdravju, je vino veljalo za sestavni del dobre hrane in nepokrešljivi del najboljših obrokov. Zmerno uživanje vina da veča veselje in dobrodušnost, odganja skrbi in ustvarja življenje lažje in udobnejše. Zdravimo daje moč in samozavest, bolniku pa je zdravilo in krepčilo. Vino je pravi serum, najstarejši izmed vseh, najimenitnejši v svoji sestavi in najzanesljivejši v svojih učinkih. Kot vse alkoholne pijače, je seveda vino raztopina etilnega alkohola in drugih snovi. V tem pogledu se ne razlikuje od drugih alkoholnih pijač. A vse bolj je očitno, da se vino razlikuje od piva in žganja in je zaradi večjih razlogov od njiju bolj zdravo. Samo citirala bom misel pokojnega dietologa, profesor doktorja Draži Gosta Pokorna, ki je zapisal takole: če bi ovirali pitje vina, bi mnogi iskali užitke in omamo v žganih pijačah in drugih drogah, ne pa v vinu, ki je med vsemi za zdravje še najmanj škodljivo. In danes vino s to svojo bogato sestavo znova pridobiva na veljavi kot najbolj zdrava in higienična pijača, kot je zapisal že veliki Louis Pasteur. Vino, ukomponirano v primerni količini, v obrok hrane, pripomore k bolj kakovostnemu življenju vsakega posameznika. In če bi dali na tehnico pozitivne ter negativne učinke, ki jih lahko vino ima, bi se jeziček prevesil v tisto pozitivno stran. Pa poglejmo pozitivne vplive vina na človeški organizem. Vino ugodno deluje na prebavo. Deluje antiseptično, torej ščiti pred okužbo. Ugodno vpliva na ožilje ter ima preventivno delovanje pri arteriosklerozi in srčnem infarktu. Zmanjšuje riziko raka. Ugodno vpliva na počutje in razpoloženje. Ter odpravlja utrujenost. Torej, več kot dovolj razlogov za uživanje vina. In torej v teh dneh okoli svetega Martina so vsako leto po Sloveniji pripravili različna praznovanja in pokušine mladega vina. Letos bo zaradi sprejetih ukrepov za zajezitev epidemije COVID-19 žal to onemogočeno. Tako bo ta praznik obeležen v krogu najbližjih, torej v domačih gorcah, kleteh, zidanicah, kuhinjah, jedilnicah in, tako kot jaz danes, v dnevnih sobah. V ljudskem izročilu je Martinovo poznano kot jesenski pust. Kot večina krščanskih praznikov ima tudi Martinovo korenine v starih poganskih običajih. V novembru so naši poganski predniki obhajali nekak praznik, ko so se končala dela na polju, zato so darovali bogovom zahvalno daritev za dobro letino. Prosili za pomoč v naslednjem letu, hvaležno pa so se spominjali tudi svojih rajnih prednikov. Ta praznovanja so bila povezana z obilnim uživanjem hrane in pijače, tudi vina seveda, ki je v tem času dozorevalo. Cerkev je pozneje to pogansko praznovanje prekrila s krščanskim plaščem in ga povezala s praznovanjem enega od pri ljudeh najbolj priljubljenih svetnikov, svetega Martina, ki goduje 11. novembra. Tudi v tem primeru ima sveti Martin bolj malo opraviti s tem, kar se na martinovanju in okoli njega godi. Se je ta usmiljen vojščak in kasneje škof bolj po naključju postal vinski patron. Bojda
skril med gosi, ko so mu prišli povedati, da je postavljen za škofa. V vinorodnih deželah pa se za Martinovo, goski, mlincem in rdečemu zelju pridruži tudi vino. To je mlado vino, ki šele začenja s svojim razvojem. Verjetno vas zanima, kaj letošnja mlada vina obetajo. Z velikim veseljem vam zaupam, da prva srečanja z mladimi vini nakazujejo, da so vina prijetnega videza, sijočih, sortno značilnih barv, v vonju in cvetici pa prepoznavno dišavna. V okusu so vina alkoholno zmernejša, so pa zato živahna, iskriva, sadna, harmonična in prijetno pitna. Zato priporočam, da si pri naših vinarjih čim prej naročite nekaj svežega in poživljajočega. Saj vino že dolgo ni tista pijača samo za posebne priložnosti. V vsakdanjem življenju, tudi poslovnem, je vino vse pomembnejše. Lahko je krepčilo in zdravilo, nam daje voljo, pogum in veselje, samozavest in odločnost. Vino je torej dopolnilo hrani, saj zaokroža okus posamezne jedi in jo oplemeniti. Poživlja ter spodbuja izločanje želočnih sokov in s tem vpliva na boljšo prebavo. Tako učinkuje seveda le dobro vino, lepo in prijazno ponujeno v primernih kozarcih, primerne temperature in primerne vrste, ki se prilega okusu jedi. Ob vsem tem pa je potrebno spoštovati ta pravo mero uživanja vina. Spoštovani, ostanite v težkih dneh zdravi in si privoščite kozarec vina, kot si ga bom tudi jaz in vam kličem na zdravje za zdravje. Srečno!